ker zadeve premalo poznam. Poznam seveda samo to, kar je bilo objavljeno v javnosti. Poznam tudi to, da je komisija ponovno poklicala, naj se zdi, da predvsem časopis Dnevnik, ki je objavil ene SMS poročilo oziroma maile. Ne vem, kako s to zadevo je, tako kot sem tudi že na začetku povedal, aktualnih zadev ne bi želel komentirati. Tudi sam nimam te pristojnosti odpreti zadeve. To ima samo senat. Če bo to potrebno, se bo to zgodilo. Če bo ocena senata drugačna, se to ne bo zgodilo. Ampak ne zato, da je to Virant ali kdorkoli drug. Še zadnje vprašanje.